Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate osrednjo informativno oddajo na televiziji Celje, dogodki dneva. Celjsko gospodarstvo je leto 2023 zaključilo v pozitivnih številkah. V celjskem mesecu športa je sodelovalo 2500 ljudi. Kolesarska dirka po Sloveniji tudi čez številna mesta in kraje na Celjskem. Tim Cokan in Mitja Janc odhajata v Poljsko Vislo. Jegor Prucev kariere ne bo nadaljeval v Celju. Kot kaže letna poročila o poslovanju družb in samostojnih podjetnikov v celjski regiji, ki jih je AJPES objavil drugi polovici aprila, je celjsko gospodarstvo minulo leto zaključilo v pozitivnih številkah. Čeprav imajo ob upoštevanju inflacije nekateri poslovni kazalniki realno negativen predznak. Gospodarske družbe so lani ustvarile dobrih 10 milijard evrov prihodkov, samostojni podjetniki, ki v regiji predstavljajo slabo desetino gospodarske dejavnosti, pa so k temu dodali še 836 milijonov evrov prihodkov. Celjska regija, ki zajema 21 občin s središčem v Celju, predstavlja slabo desetino slovenskega gospodarstva, v regiji pa na prvih mestih prednjačijo predelovalne dejavnosti, trgovina in gradbeništvo. Številne družbe so v leto 2023 vstopile zakupljeno električno energijo po visokih cenah. To je vplivalo na njihovo konkurenčnost, prizadelo pa jih je tudi ohlajanje na izvoznih trgih. Gospodarska rast se je v preteklem letu umirjala, zlasti v izvoznem delu gospodarstva, nadaljevala pa se je rast investicij v zgradbe in objekte, predvsem zaradi odpravljanja posledic avgustovskih poplav. Kljub vsemu so gospodarske družbe ustvarile za 4%, podjetniki pa za 8% več prometa kot leto prej. Pri prvih je bil neto čisti dobiček v primerjavi z letom 2022 višji za 2%, pri podjetnikih pa skoraj za petino. Pri primerjavi ključnih ekonomskih kategorij v vseh družbah regije v zadnjih 5 letih vidimo vzpone in tudi padce družb. In sicer so prihodki in odhodki v letu 2023 glede na leto 2019 zrasli za dobri 2/5. Čisti dobiček se je do leta 2023 povečal za 63%, vendar v zadnjem poslovnem letu beležimo realen padec za slabo desetino. Čista izguba je bila v letu 2023 glede na leto 2019 višja za dobre 3/5, podobno velja tudi za neto čisti dobiček. V letu 2023 se je število zaposlenih pri družbah in podjetnikih zvišalo za skoraj 2000. V višini inflacije se je povišala tudi povprečna plača. Povprečna mesečna bruto plača v celjski regiji je lani znašala 1962 evrov. Glede na leto prej se je realno povečala za 1%. Regijska plača je še naprej zaostajala za povprečno plačo vseh družb v Sloveniji. Lani je bila nižja za 256 evrov. Zaostanek za slovenskim povprečjem se je lani po 3 letih približevanja ponovno nekoliko povečal. Regijska plača je bila tako od povprečja na državni ravni nižja za 11,6%, v letu prej 11,3%. Povprečna mesečna bruto plača na zaposlenega pri podjetniku je znašala 1447 evrov in je bila za 6 evrov nižja od te kategorije v slovenskem merilu, oziroma 26% nižja od povprečne bruto plače v regiji pri družbah. Odstopanje je pa večinoma posledica dejstva, da v plačo zaposlenih pri podjetniku ni vštet dohodek nosilca dejavnosti. Na AJPES-u opažajo, da se je lani trend zmanjševanja zadolženosti gospodarskih družb ustavil in se je krivulja znova obrnila navzgor. Je pa zadolženost še vedno nižja od slovenskega povprečja. Nekoliko se je poslabšala tudi plačilna disciplina. Ob koncu leta 2023 je imela v regiji blokiran račun vsaka 26. družba. V mestni občini Celje se je s tekom ob Savini končal že 9. mesec športa. Športna zveza Celje in mestna občina Celje sta letos Celjankam in Celjanom ponudili brezplačno udeležbo v 29 različnih športnih panogah. Po prvih ocenah organizatorjev je letos v tem projektu sodelovalo okrog 2500 ljudi.
Glede na aktivnosti, ki so potekale, na odziv večine smo seveda zelo zadovoljni in mislim, da je to v bistvu lepa tradicija, ki jo v Celju moramo nadaljevati. Ugotavljamo, da pri posameznih aktivnostih je bil obisk nekoliko slabši, kot smo pričakovali, seveda bomo to tudi analizirali, verjetno tudi kar nekaj spremenili za naslednje leto, vsekakor pa mislim, da smo občanom mestne občine Celje ponudili kvalitetne programe, strokovno mentorstvo, da se je dejansko šport približal tudi tistim, ki niso aktivni v recimo tekmovalnem športnem procesu in to je tudi namen tega, tako da upam, da smo bili vsi zadovoljni. Po odzivih vsekakor je temu tako. Že imate tudi kaj številk, ne vem koliko panog društev, ne nazadnje tudi udeležencev je bilo letos? Ja, seveda zdaj bom rekel, da posamezna in konkretna poročila bomo od izvajalcev, to se pravi naših športnih klubov in društev še dobili. Glede na to, da sem tudi sam osebno obiskal večino prizorišč, moram reči, da je bilo kvalitetno obiskano. Odvijalo se 29 aktivnosti, ki so bile načeloma eno do dvakrat teden, po povprečno eno do dve uri, to so bile redne aktivnosti, potem smo imeli pa tudi še šest enodnevnih dogodkov, tipa tek ob Savini, ki smo ga žal zaradi vremena celo dvakrat letos predstavili, ampak definitivno se je udeležil cirka 2500 udeležencev, ki so tudi svoje vadbe seveda tudi ponavljali, se pravi natančnejše analize pa sledijo. Phil Bauhaus je iz moštva Bahrajn zmagovalec druge etape jubilejne 30. dirke po Sloveniji. Nemec, ki je zdaj tudi skupni vodilni, je dobil množični sprint v cilju v Rogaški Slatini. Druga etapa, ki je bila dolga slabih 178 km in med zahtevnejšimi na letošnji dirki, se je dopoldan začela v Žalcu. Znak za začetek druge etape jubilejne 30. dirke po Sloveniji je dal žalski župan Janko Kos. Ta je ponosen na dejstvo, da je žalska občina partner kolesarske dirke po Sloveniji že celo desetletje. Zadnja leta so bili vselej gostitelj štarta ene izmed etap. To je izjemen turistični športni dogodek za Slovenijo, ne samo za Žalec. Se mi zdi, da Zelena dolina, kjer je nesporno Žalec središče, more biti zraven v dirki Fight for Green, v tej kolesarski dirki v Sloveniji. In zdaj imamo že tako tradicijo, 10 let smo zraven, zadnja leta imamo tukaj štart etape, da preprosto ne moramo reči ne, gremo naprej. Mnogo tisti, ki tu tekmujejo, pa tudi, če niso zmagovalci, potem dosegajo številne izjemne rezultate, na, tudi Tour de France, na v drugih velikih tritedenskih dirkah. In to je taka promocija Slovenije. To je vendar gre v približno prenos 130 držav po svetu, v, ne vem, skoraj, doseg skoraj 10 milijonov ljudi. To biser Slovenije, te lepote vidijo številni ljudje po svetu. Ko jaz gledam te posnetke, potem umiro posnetek, se mi zdi, da dobim solze v oči, takrat šele vidim, kako lepa je ta dežela in še domači jo ne poznamo, kaj šele drugi, naj si to pogledajo, naj to vidijo. Je pa to popularizacija kolesarstva, ni sam Roglič pa Pogačar, tu so številni drugi talenti, to nas zapisuje v širni športni svet, kupuje se kolesarska oprema, otroci norijo, starejši smo to povzeli kot način življenja. Zdaj tudi jaz kot dede kolesarim več, ko prej nisem. Se pravi, so več stranske koristi in to je treba samo podpreti. Se mi zdi, mi, ko smo Savinčani bolj varčni, da dobimo tu za malo denara velik muske in mi bomo to podpirali še naprej. Z organizacijo štarta druge etape v osrčju Spodnje Savinjske doline je bil zelo zadovoljen tudi dolgoletni direktor dirke Bogdan Fink. Žalec je tradicionalen partner kolesarske dirke po Sloveniji, izredno športno mesto, ponovno ogromno otrok, še pol ure do štarta, tako da smo se zahvaljujemo občini, županu in Mateju Siter in vsem, ki so pripomogli k današnjemu spektaklu. 30. izvedba, druga etapa, lepše vreme, kot včeraj na štartu, tako da nadejamo se lepe etape. V Žalcu se je v progi zbralo veliko število obiskovalcev. Med njimi je bilo še posebej veliko otrok. V
žalski občini vsako leto skušajo dirko izkoristiti za čim boljšo promocijo občine v slovenskem in mednarodnem prostoru. Mi imamo tukaj glasbo, druženje, malo animacij. Radi bi zadržali ljudi 2-3 ure še tukaj vsaj, da bo veselje še nekaj časa tu, pa vse to mi rabimo včasih. Vse ne more, človek ni ustvarjen samo za to, da bi delal. More tudi uživati, živeti. To je sestavni del življenja in to je zdaj priložnost, da samo ne pogledamo, pa da grejo. Tudi sem vesel, da nekatere delovne organizacije pustijo svoje ljudi, da si pride to pogledati in potem grejo lepo dobre volje nazaj. Med številnimi obiskovalci v Žalcu je bil tudi najbolj znani slovenski navijač, domačin Aleksander Javornik. To je seveda moj rodni dom in živeči dom in seveda se najbolj počutim na etapi v Sloveniji, prav tu naši Žalco. In upam, da bo danes, ko je bolj razgibana, da bo zmagal Slovenec, jaz pravim, Matej Mohorič ima danes veliko šans. Javornik ne manjka na nobenem velikem tekmovanju, na katerem nastopajo slovenski športniki. Zanj je kolesarska dirka ogrevanje za evropsko nogometno prvenstvo. To je malce grevanje, tako, ker pa šele pride tudi dvojka, ne samo nogomet, tako da jutri gremo v Nemčijo popoldan in tako, da je malo se grevanje, tako ste rekli. Z drugo etapo, katere najtežji del je bil zagotovo vzpon na Celjsko kočo, je Savinjska statistična regija ostala na mapi največjega kolesarskega dogodka v Sloveniji. Glede na odziv gledalcev in pripravljenost lokalnih skupnosti, da sodelujejo pri tem projektu, lahko z gotovostjo pričakujemo, da bo tako ostalo tudi v prihodnjih letih. Tim Cokan in Mitja Janc v prihodnji sezoni ne bosta več člana rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško. Iz celjskega kluba so sporočili, da bosta oba kariero nadaljevala v poljskem prvaku in evroligašu Visli, ki se je z vodstvom Celja uspelo dogovoriti o višini odškodnine. Pri Visli bosta združila moči z Miho Zarabcem, k temu poljskemu klubu pa se v novi sezoni iz velenjskega Gorenja seli tudi Peter Šiško. Tim Cokan je v dresu celjskega kluba odigral 140 tekem in dosegel 607 golov. 23-letni Celjan, ki igra na desnem krilu, je šestkrat doslej oblekel tudi dres z državnim grbom. Mitja Janc se je, tako kot njegov starejši brat Blaž, v Celje leta 2018 preselil iz Sevnice. V članskem moštvu Celja Pivovarne Laško je odigral 94 tekem in dosegel 232 golov. Leta 2021 je bil najboljši strelec evropskega prvenstva do 19 let. Prihodnji teden naj bi v celjskem klubu zaključili postopek izbora novega trenerja in predstavili tudi nekaj igralskih okrepitev. 21-letni Rus Jegor Prucev kariere ne bo nadaljeval v nogometnem klubu Celje. Nekdani nogometaš ruskega Sočija je v prejšnji sezoni v Celju igral kot posojni nogometaš Beograjske Crvene zvezde, s katero pa vodstvo celjskega kluba ni uspelo doseči dogovora o odkupu Rusa, ki je bil eden najzaslužnejših igralcev v prejšnji šampionski sezoni Celjanov. Lahko potrdim, da Prucev ne bo več del našega moštva. Na njegovi poziciji iščemo nogometaša podobnih kvalitet. Poleg Pruceva državne prvake zagotovo zapušča tudi nigerijski napadalec Adetunji. Blizu odhoda k slovaškemu Slovanu iz Bratislave pa naj bi bil tudi najboljši strelec iz lanske sezone Aljoša Matko. Odhode bodo v celjskem klubu skušali zapolniti s čim bolj kakovostnimi novinci. Na to, da smo zgubili na krilu Pruca v napadu Sandeja, verjetno pričakujemo okrepitve na teh pozicijah in tudi v obrambni vrsti, zato ker imamo sam, kolikor vem, tri branilce. Teda mislim, da te tri pozicije so nam najbolj pomembne. Med številnimi imeni, ki v zadnjem obdobju krožijo v medijih kot potencialne okrepitve prvakov, je tudi hrvaški nogometaš Marko Tolič, ki naj bi se v Celje iz Slovana Bratislave preselil kot del odškodnine za Aljošo Matka. Tokič je eden izmed igralcev, ki so na spisku naših želja. Njegove kvalitete dobro poznam, tako da nisem primoran gledati njegovih posnetkov. Zdaj je na nas, da se odločimo, ali ga bomo pripeljali v Celje ali ne. Srečna roka pri okrepitvah bo pomembno vplivala na celjske dosežke v prihodnji sezoni.
Kapetan Denis Popovič ob tem opozarja, da je poleg tega ključnega pomena, da celjski klub skuša zadržati večino igralskega kadra iz prejšnje šampionske sezone. Pa jaz skozi ponavljam, najbolj pomembno je, da ostane okosti ekipe skupaj. Lani nam je to uspelo, zato smo bili prvaki, ker smo fanti že dolg časa smo skupaj, poznamo se. Tada letos jaz mislim, da je tudi v klubu ta neka filozofija, da zadržimo igralce čim večje število skupaj, da dodamo kako krepitev in da še močnejši štartamo v novo sezono. Celjani so danes odigrali prvo pripravljalno tekmo proti Kranju. 19. junija se bodo na Skalni kleti pomerili z borcem iz Banja Luke. 21. junija pa odhajajo na priprave v Kranjsko goro. Jutri bo delno jasno, popoldne se bo oblačnost od zahoda nekoliko povečala. Zjutraj bo po nižinah meglani nizka oblačnost. Čez dan bo zapihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 9, ob morju okoli 12, najviše dnevne od 19 do 25 stopinj. Soboto bo večinoma sončno, več oblačnosti bo v hribovitih krajih zahodne Slovenije. Popoldne in zvečer lahko predvsem v zahodni in severni Sloveniji nastane kakšna ploha ali nevihta. Jugozahodnik se bo okrepil. Nedeljo bo sončno, verjetnost za kakšno popoldansko ploho bo majhna. Vsak dan bo topleje. Z vremensko napovedjo smo zaključili današnji pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.